Thank you.
sigurno da smo zelo zadovoljni, kar se tiče rezultata, kajti zmaga na uvodni tekmi daje eno psihološko prednost ekipi za naslednje tekme. Posebej v drugem polčasu in na začetku prvega polčasa nekako tudi v sami igri, sami vsebini naše igre že pokazali tisto, so fantje pokazali tisto, kar znajo. Tekma je bila trda, tako kot bo pomenem vsaka. Z nasprotnikom se nismo najprej obremenjevali, gledali smo pač našo igro. Prvi polčas smo začeli malo slabše. Pa nič, vedeli smo, kakšne ekipe so te severnjaške, igrajo z dolgimi žogami, so robustni, močni v duelu. Tako tekmo sem tudi pričakoval. Zabili so prepoceni zadetek, nismo bili skoncentrirani v obrambi, vendar smo se med polčasom pobrali in mislim, da zasluženo zmagali. Gol, ki je prišel dejansko iz nič, je nekako zelo negativno v psihološkem smislu deloval na igralce. Kajti igralci so naenkrat zgubili zaupanje v sebe, kar ni dobro, da se jim to dogaja. Situacija ni bila nekaj pretirano nevarna, vendar pač zato smo tudi pod zadetko padli, vendar smo se med polčasom dvignili in pol smo dali dva zadetka in zmagali. Med polčasom pa nič, da moramo strniti vrste, se pobrati, kajti videlo se je, da smo boljši že v prvem polčasu, vendar nismo bili dovolj skoncentrirani v napadu. Govorili smo se in zopet ponovili zadeve, kako znajo igrati in kako naj igrajo in tudi v fazi napada in tudi v fazi branjenja. Predvsem je šlo za fazo napada, kjer smo bili daleč od tistega, kar želimo igrati, kajti bili smo zelo zadnjih 20 minut prvega polčasa zelo anemični in pa statični. Ja, Belgija vsekakor nevaren, pač dober nasprotnik, nikakor ga ne bomo podcenjevali. Upamo na zmago. Po individualni kvaliteti nekako malo v ospredju pred ostalimi tremi reprezentancami. Mi smo sigurno po kvaliteti in tudi znanju se lahko primerjamo z Belgijo oziroma bi nekako lahko iztržili napredovanje. Ja, mi bomo probali rešiti to, da se že po tekmi z Belgijci veselimo uvrstitve v elite round. Tako da gremo na zmago, sicer pa vsi vemo, da Belgijci so močan nasprotnik, močnejši kot Škoti.